V novem študijskem letu s 7 partnerji začenjajo 3-letni evropski projekt Veli, vreden 335 tisočakov, za katerega so pridobili nepovratna sredstva. Ki se nanaša na kompetence vodij na delovnih mestih, ki bi nekako omogočalo preprečevanje oziroma zmanjševanje stres svojim zaposlenim. Veli združuje 5 držav, poleg Slovenije, Grčijo, Španijo, Italijo in Portugalsko. Vanj pa se je vključilo tudi novomeško društvo za razvijanje prostovoljnega dela. Vsaka država ima 5 podjetij, s katera se bo osredotočila, torej imamo skupaj 25 podjetij, znotraj bodo ključne vloge igrali seveda vodje. Določili bodo kompetence, ki jih morajo ti imeti, da lahko s pravim pristopom preprečujejo in zmanjšujejo stres pri delu zaposlenih. V sklopu programa Erasmus Plus se sicer povezujejo tudi z Rusijo in drugimi evropskimi državami. Do sedaj smo realizirali 41 Erasmus izmenjav. V letošnjem letu 2019, ki se še ni izteklo, smo pa realizirali teh Erasmus izmenjav 15. In sicer iz naslova študentov 2, iz naslova našega osebja in pa predavateljska in vastrivnega pa 13. Mobilnost v sklopu Erasmusa Plus jim zagotavlja večjo prepoznavnost, študentom in predavateljem pa pridobivanje znanja in izkušenj v tujini. Pomembno je, pravi Bukovec, vzpostaviti partnerska sodelovanja. Predvsem so to fakultete ali neke raziskovalne ustanove ali pa tudi neki zavodi, pri katerimi želimo eno vsebino, mogoče če je smiselno, nadgraditi v projekt, predvsem pa, da iz teh fakultet pridejo njihovi sodelovci k nam. Tačas tako gostijo predavatelje iz Romunije.